Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Touran, letnik izdelave 2010, 172 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, nekaj manjših znakov površinske korozije, nič hujšega. Vzmetni odložilnik v odličnem stanju. Na desni strani, prema, nekaj manjših znakov površinske korozije, prav tako nič hujšega. Vzmetni odložilnik pa odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših površinskih praskic ter pikic od kamenčkov. Drugače je dobro ohranjen. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2015, 6 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Pokrov platišča zadaj levo. Nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2015, 6 mm profila. Zadnji odbijač, nekaj manjših površinskih praskic. Pokrov platišča, zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2015, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj, desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2015, 6 mm profila.